To so Tine Tomažič, Vid Plevnik, Gregor Veble, Franci Popit, Jure Tomažič in Ivo Boskarol. Moštvo, ki mu je s pomočjo Pipistrelove ekipe doma v Ajdovščini v samo 5 mesecih uspelo, kar se je zdelo neverjetno. Izrisati, načrtovati in izdelati tole letalo. Poimenovali so ga Taurus G4 in z njim posekali svetovno konkurenco. A ni bilo lahko. 5 mesecev garanja, mesec iz doma, neskončno število na duru tovarni. Jaz sem ponosen, od prvega do zadnjega sem vedno bil in to vedno povem. Tak uspeh ni možen brez zelo široke ekipe. V njej je sigurno 5-6 posameznikov, ki so delali pol leta dan in noč. Konkretno Jure ima ne vem koliko, 100 nadur na tem projektu. Tine tudi, Tine je bil 3 mesece tukaj v Ameriki. Se veliko naučili, kako pač v kratkem času naredimo prototipni izdelek, ki tudi zanesljivo deluje, saj do zdaj. This is the best team I have ever worked with in my life. Everybody had their own expertise and everything just clicked. Od novega leta, to je, ko smo začeli ta projekt, do sedaj je bilo veliko dela. Praktično na podjetju sem bil od jutra do večera, no ne samo jaz, tudi večina mojih sodelavcev. Tako da je bilo kar naporno, vsi vikendi, vsi prazniki so šli za ta projekt, ampak sedaj, ko smo dosegli svoje rezultate, meni prav ni žal. In izdelali so res neverjetno letalo, edini povsem električni 40 na svetu, z unikatno obliko sestavljeno iz 2 trupov Pipistrelovih serijskih letal, posebej narejenim motorjem, nadzorom porabe, za katerim so obračali glave celo NASA-ni inženirji, celo unikatnim letalskim vijakom. Tale koren, ki je debelejši, prezame moč na začetku. Precej ozek, konec propelerja pa je dober za učinkovitost na veliki hitrosti. Pa še ena eko je nekaj razmišljena. Iz LSA je pa čudovite, to je pomembno. Vse z enim samim namenom, zmagati na prestižni dirki z največjim nagradnim skladom v zgodovini letalstva. Prva ovira, strogi kriteriji. Poleg izjemno kratke vzletne razdalje pa zahtev glede minimalne hitrosti letenja pa največje dovoljene glasnosti motorjev, predvsem tisti energetski. Z energijo slabih 4 litrov goriva potnike prepeljati najmanj 320 km daleč in to v največ 2 urah. Od 14 prijavljenih ekip 2 leti se je na dirko pripravljal tudi ustvarjalec prvega zasebnega vesoljskega plovila Bart Rutan, so kriterije izpolnile le 3, 2 z električnim in 1 z bencinskim motorjem. In na to tekmovanje, 3 tekmovalni leti, na katerih so strokovnjaki organizacije Cafe in NASA z merilnimi napravami preverjali prav vse, od glasnosti letala pri vzletu do najpomembnejšega porabe energije. Tukaj smo na tehnološkem višku in prav prostora za dosti igre levo-desno ni, zato se moramo zanašati tudi na teoretične izračune in ker nismo imeli prilike testirati letala leta in leta, ampak smo morali zadevo skrčiti na par tednov, na matematičnem modelu ogromno pomenijo. In ne samo ti, tudi temeljita priprava pred poletom, ko odločajo tisto učinke, samo polnjene letala z elektriko in preverjanje sistemov ni dovolj. Fajn bi bilo mogoče eno cuno ful zmrčt. Vodo. Ja, sam z vodo prvo obrisati, osušiti in potem sprontati. 3 cune. Zaradi praha. Vsak mali prah se pozna na aerodinamiki letala. Gre za laminarno obtekanje in tukaj so stotinke milimetra lahko odločajo v napakah na površini. Mora biti suho, to se šika, ne? Suho, čisto, brez muh, brez prahu. Pa lep mora biti. Bila pridna ptička. Država je, ker moraš vseh 280 celic, kar imamo noter, držati na približno enake napetosti, na zmerni temperaturi in konstantno kontrolirati tok skozi njih. Pa cel kup matematike in zapletenih računskih modelov, da najdejo optimalno pot, hitrost, višino, porabo. We get information about wind field from the meteorology department and that's wind speeds and directions at a 4 km grid spacing over the course and that's horizontal grid spacing and at altitude intervals of about 100 meters. And then we use those wind fields to figure out best speeds to fly as we go from point to point around the course. Potem gre za res. In Pipistrelu se je izšlo. Izkušena pilota Dave Morse na desni, eden najboljših eksperimentalnih pilotov na svetu in kopilot Robin Reed, sta vse 3 polete odletela vzorčno, čeprav so organizatorji 5 pred 12 pri najpomembnejšem delu tekmovanja
predvideno pot povsem spremenili. In čeprav so tekmovali proti Goliatom, ekipi, ki jo je sponzoriral Airbus in drugo pod okriljem najbolj priznane ameriške letalske univerze. This is the ground, the GPS track of the flight that the pilots actually flew. So we had a GPS data logger on board, and this shows every dot is 5 seconds apart and the speeds the pilot were flying that works out to a little over 200 meters between each dot. And the cool thing here is that as you see the pilots, you know, the dots are for the four laps are almost lined up exactly on top of each other. So the pilots were flying really, really precisely over the course. The airplane performed flawlessly, and we beat all of our goals that the engineers said we could do, so we're very happy. Well, on a scale of 1 to 10, it's about a 300. Actually 403, right? Exactly, 403, stand corrected. Now, I am so happy with the team and the way everything worked out. Mislim, da se so dogodki odvijali maksimalno lepo. Imeli smo malo sreče, ki jo moraš vedno imeti. Dosegali smo rezultat, ki ga smo upali, pa še presegali. Ja, mi smo presrečni. Najbolj smo veseli in zadovoljni iz tega inženirskega stališča, kaj te letalo. Se je obnašalo popolnoma tako, kot smo si zamislili in to že predno je letalo sploh poletelo. Namreč izpolnilo je popolnoma vsa pričakovanja, nekatere tudi presegla in težav ni bilo. Letalo je dejansko, kaj smo imeli celo testno kampanjo brez ene same pomanjkljivosti. Na dirko smo šli z mirnim srcem, odpeljali tako, kot je treba in se vrnili zmagovalno. Mislim, da je to nekaj, kar se pri prototipnih letalih preprosto ne dogaja, mi smo pa to naredili. Moja ekipa je odigrala od A do Ž brez ene same napake in gre vsa pohvala vsem, ki so tukaj in pa seveda tudi vsem, ki so doma. Dosežen rezultat pa za zgodovinske knjige. Namesto pričakovanih 200 potniških milj na galono goriva kar 403, dvakrat bolje od kriterija, ki se je za mnoge zdel in izkazal kot nedosegljiv. Unbelievable. We had no idea. I mean, when we first thought of the competition, 200 passenger miles per gallon was what we thought was a real stretch and a real challenge for our teams. And here we've had two teams with electric aircraft that are achieving almost one, in one case, over 400 miles per gallon. And the other one just under 400 miles per gallon. It's an unbelievable achievement. Tako da smo presrečni, da je dejansko ta rezultat prebil magično mejo 400 mil z eno galono na potnika. Veste, to je nekje 5 evrov za 700 km in če bomo v bodoče lahko računali, da se bomo okrog vozili po taki ceni, bolj bo marsikdo verjetno začel potovanje nekako upoštevati ali pa dojemati tako kot nekaj normalnega, ne pa ga planirati kot zelo velik strošek. In prav to je tisto, kar organizatorji na tekmovanju Greenfly Challenge iščejo. Načine, kako letenje poceniti in narediti bolj ekološko. Električni pogon je prihodnost, so prepričani vsi udeleženci tekmovanja, tudi ikona jadralnega letalstva Klaus Ohlmann. Ich bin ziemlich sicher, dass wir also in den nächsten Jahren eine starke Entwicklung sehen werden. Das geht sicherlich damit einher, dass die elektrischen Autos schwer am Kommen sind. Das heißt, damit werden vermutlich die Batterien billiger. Es wird Massenproduktion von Batterien geben. Es steht zu hoffen, dass die Kapazität der Batterien auch deutlich höher sein wird. Oh yes, there's definitely a future for electric airplanes. And that's one of the reasons I got involved with the project. Because I see this, the wave of the future. You know, as I said before, when the batteries get better, the airplanes are going to get better. And the fact was, we were only supposed to do 200 seat miles. We doubled it. Absolutely blew it out of the water. In tak napredek vsaj pri Pipistrelu vidijo tudi v prihodnosti. Zato je Boskarol konkurenci tudi že vrgal rokavico in del skoraj 1,5 milijona nasine nagrade že namenil v poseben sklad za nagrado tistemu, ki z električnim letalom prvi prebije zvočni zid. Ja, ta izziv za supersonično električno letalo je seveda tisti, ki mora dati drugim misliti. Mi smo prepričani, da to je možno. Jaz sem prepričan, da v bodoče bojo tudi velika letala lahko tudi preko Atlantika letela na električni pogon. Na kakšen način je seveda v tem trenutku znanstvena fantastika, tako kot je bilo pred 3 leti tudi to, kar smo danes dosegli, znanstvena fantastika. A znanstvena fantastika se lahko uresniči, pravi Boskarol. In če kdo je prepričan, je lahko udejanjijo tisti, ki so to že storili. In njegova ekipa zagotovo sodi med njih.